Bratia a sestre, dobrý večer. Viktorija za voditelja informativne televizijske oddaje bo dobil Slavko Boboni. Joči. Bravo. Darja, komplimenti. Hvala. Hvala lepa, tudi za kako leto prej. Malo prej sva se z Darjo dogovorila, da greva danes, kakorkoli se izteče ta zgodba, na oder oba. Zato, da se spomniva in da vas spomnima na tretjega, ki bi moral nocoj stati tu. Matjaža Tanka. Eden od kolegov je Matjaža dobro opisal. Enako sproščeno se je pogovarjal tako s predsednikom države, kot s prodajalcem ali denimo branjevko na tržnici. Ljudje so kljub obleki, kravati, make-upu čutili, da je eden izmed njih, da jim pripoveduje, kot da bi bil pri njih doma v dnevni sobi. In to je bistvo. V ozadju pa je seveda veliko znanja, dela in predvsem spoštovanja poklica. Da je ljubezen in prekletstvo, je za novinarski poklic dejal Matjaž. Sodeč po Matjažu bolj prekletstvo kot ono drugo. Čuden ceh je to, ki mu na oltar polagamo, pravzaprav vse, kar imamo. Da Matjaž tudi zdravje in življenje na koncu. Si predstavljate koga drugega, ki bi leta mirno požiral, da morijo pod robovjo poklicni kolegi, ki so resnico zamenjali za neke druge gospodarje, ki bolje plačujejo. Si predstavljate, kako težko je včasih poslušati tiste ali pa pripombe tistih, ki takoj kot stopijo pod prapor neke stranke, vedo vse na tem svetu. Nenavaden poklic, Darja. Ja, ampak tudi lep in izpopolnjujoč, še posebej takrat, ko se ukvarjamo s stvarmi, ki res štejejo, ko morda celo kaj premaknemo, nekaj
čarovnije je v tem, kar počnemo. To smo strinjali. Ne? Ja, pravzaprav se mi vedno bolj zdi, da ste čarovnija pravzaprav vi, spoštovani gledalke in gledalci. In ko sem zadnjič poslušal Matjaža, mislim, da je govoril prav o tem, kakorkoli že. Ne? Kjerkoli bo že ta kipec prihodnih nekaj let. Tole Matjaž je zate. Za tistih stokrat. Za tistih sto in stokrat, ko si rekel dobro večer in pri tem res dobro mislim.